V galeriji Veronika je potekala otvoritev razstave, ki so jo pripravili mladi kamniški umetniki in so jo poimenovali ekspozicija. In kaj v svojem ustvarjanju pravijo mladi in likovna kritičarka? Ta razstava je nekak produkt sodelovanja enoletnega. Imeli smo blazno željo nek projekt skupaj narediti stvar tu v Kršmosi iz Kamnika. Vsaka si ustvarjalna duša išče nek ventil, da izraziš to, kar drugi ne bi mogel, in pač vsaka prilika, kjerkoli, je dobrodošla. Tukaj nam je ratal, Ina se potrudila, dosti ljudi je bilo ful angažirani. Smo pač to skup sestavili in smo naredili. Kako pa likovna kritičarka ocenjuje delo mladih? Ja, zelo angažirano, se vidi, ne? Pravi, izhodišče samo je Kamnik, odnos do prostora je spostavljen, hkrati pa razvija potem še svojo osebno avtorsko poetiko. Likovno različni pristopi, od kolaža do keramika, kiparstvo, postavitev prostora, fotografija, potem imamo tam tudi poezijo. Izhodišče na začetku bo te predimej, potem pa, ker je predmet sam živo zelo veliko v svojem obstoju, ne, za današnje potrošniške družbe, je bilo treba to postaviti v sodobni kontekst. Kakšne mreže je danes predmet v petu?